Sedaj so mi javili, sporočili so mi, da ljudje še prihajajo, da so še v garaži in tako dalje, pa bi mi to začeli z shodom nekje ob čez 3-4 minute. Ste za to, da počakamo? Super. Borcev za dostojne pokojnine iz Štajerske vas vabim k protestnemu pohodu mimo parlamenta do vladne palače, kjer bomo osebno izročili kazensko ovadbo tovarišu Robertu Golobu. Kazenska ovadba se nanaša zaradi zanemarjanja dela in odgovornosti kot VD ministra za zdravje in kot predsednika vlade po 258. členu kazenskega zakonika, kjer je zagrožena kazen do 3 leta zapora. To si tudi zasluži. Kdor ne more ali noče hoditi sedaj z nami do vlade, naj počaka tukaj, vrnili se bomo hitro. Zdaj, hvala lepa vsem Štajercem zaradi vaše pobude in seveda tudi ostali. Zdaj pa lahko sledite zastavi našega inštituta in Slovenije in gremo na levo, pa prvo levo do vlade. Tako gremo.
Spoštovane gospe in gospodje, spoštovane upokojenke in upokojenci, dragi delavci, mladina, vsi ljudje dobre volje, ki ste državljani Slovenije. Pozdravljeni vsi navzoči na Trgu Republike v Ljubljani na 8. vseslovenskem shodu ljudi, ki iščemo svoje pravice. Zbrali smo se, ker smo nezadovoljni s stanjem v državi, ker opozarjamo na preslabe razmere življenja upokojencev in vsak dan večjega števila ljudi, ki ne zmoremo več. Danes še posebej pozdravljamo rojake Slovence v zamejstvu in vse, ki so razseljeni širom sveta. Veseli in ponosni smo, da se nas je zbralo zares veliko proti pričakovanjem. S tem smo dokazali naše resnično stanje in odločenost, da se borimo proti krivicam, ki smo jih bili deležni in z njimi živimo. Pred mesecem smo obljubili, da bomo vsak shod začeli s tiho molitvijo. Oče naš ali Amin ja Rabbi ali katerokoli drugo molitev in se z dobrimi mislimi spomnili na bolnike v bolnicah, rakave bolnike, ostarele in osamljene v domovih in zavodih, na trpeče in vse, ki ne morejo biti z nami skupaj. Na koncu jim iz srca zaploskajmo v pogum, voljo do življenja in jim pokažimo, da smo z njimi tudi takrat, ko nihče drug ni. Ja, evo, je že gor baterija. Kaj zdaj? Tudi jaz ne vem. Čim hitreje ramo to nazaj, ker nimamo linije zdaj. Vse imaš, no. Evo, ima sliko. Evo, Zdaj pa tako. Zdaj pa položimo roko na slovensko srce in zapojmo v čast in slavo naši domovini Sloveniji. Oh,
pozdrav vsem prisotnim, upokojencem, državljanom Slovenije. Programi in storitve RTV Slovenija spadajo med javne dobrine, ki so in morajo ostati dostopne vsem. Spadajo v skupino kolektivnih dobrin, ki so v skupni rabi in imajo etično prednost pred drugimi dobrinami zaradi njihovega prispevka k družbeni blaginji, predvsem v smislu politične enakosti državljanov in ko se enkrat dosegljive, nikogar, predvsem v smislu politične, ko so nikogar ni mogoče, niti se sme izključiti iz njihove uporabe. Se upravičujem. Tako je lastnosti javnih dobrin že leta 1954 opisal ameriški ekonomist in nobelovec Paul Samuelson. Zdaj ste razumeli bistvo te vsebine. RTV je javna hiša in je naša od vseh. To se pravi, je hiša, kateri mora slediti vsem ljudem in državljanom naše države. Ona mora biti predvsem javna dobrina, ne pa enoumje, to, kar je sedaj. Sedaj imamo v bistvu ideološko pošast, v kateri je 15 plus zgubljenih duš, kateri mislijo, da je RTV njihova last, da jih je več in da je tu še vedno njihova Jugoslavija. Pravijo, da je neplačevanje tega prispevka protizakonito oziroma nezakonito. Kaj je res? A tudi vaše vsakdanje delovanje je protizakonito. Dragi moji, v vladi in v parlamentu. To dokazujete skoraj vsak dan. Lažete in kradete. Še posebej vaš kapo di banda, tovariš Robert Golob. Odpre usta in se dvakrat zlaže. To je dokazal že 100-krat. Protizakonito pravite neplačevanje. Kaj pa je, če gremo v protizakonitosti malo povedati okoli tega, da so nam ukinili muzeje? Za muzeje, da nam vsaki dan zganjajo in da financirajo razne nevladne organizacije. To je vse protizakonito. Pritiskate na ustavno sodišče, pritiskajo na policijo. Vse to, kar počenjate tam gor v vladi, lahko pomot označimo z protizakonito, ne pa neplačevanje RTV prisilnega prispevka. Svetujem vam, da prvo pometite pred svojim pragom. Ste zadnji v tej državi, ki lahko nam govorite o poštenju in nam karkoli očitate. Na tem mestu in tej priliki bi želel spomniti, da so te naše zahteve o ukinitvi RTV prisilnega prispevka že naše zahteve od vsega začetka, od prvega shoda dalje, če se spomnite. Še posebej pa sedaj,
ko je diktatorska koalicija brutalno uzurpirala in maksimalno spolitizirala RTV hišo z izgovorom depolitizacije in dejstvom, da so vojaki globoke države šli tako daleč, celo predaleč in vrgli ven iz programskega sveta še edinega in zadnjega upokojenca. S to potezo so nam odvzeli pravico pri soodločanju delovanja RTV-ja, programske vsebine in ostalega, kar vpliva na pluralnost poročanja. Med ostalim tudi zato smatramo, da imamo vso pravico zahtevati, da se ta prisilni prispevek ukine. Posledično smo tudi spisali ustavno presojo o neplačevanju prisilnega prispevka in smo tudi že vložili v Ustavno sodišče Republike Slovenije. V tem dokumentu smo navedli zahtevo, naj se razveljavi zakonodaja, ki določa obveznost plačevanja RTV prisilnega prispevka vezanega na električni priključek. Ta obvezni prispevek zaračunan državljanom za financiranje RTV Slovenije pomeni nedopusten poseg v svobodo razpolaganja državljanov z lastnimi sredstvi in denarjem. Obvezno plačevanje storitve brez soglasja plačnika je neustavno in vodi v državljansko nepokorščino. To, kar tudi sedaj počnemo. Prav tako vodi v splošno erozijo zaupanja v pravo, ki je osnova vsakega nenasilnega urejanja odnosov med ljudmi v vsaki družbi in državi. Posebej poudarjam, da smo ustavno pobudo vložili zaradi tega, ker menimo, da mora javni servis obveščati o vseh pomembnih dogodkih, ki zadevajo državljane. Vendar tega sedaj ne izvaja. Iz teh razlogov dajemo pobudo za začasno zadržanje plačevanja prispevka RTV Slovenije, ki naj se začasno do odločitve Ustavnega sodišča glede zakona, novele zakona o RTV Sloveniji. Sedaj ste imeli možnost in imate še možnost, če kdo želi, ne silimo nobenega in nikogar, če želi vse odpovedati plačevanju RTV prispevka, imamo tukaj pripravljene obrazce, dobite tukaj pri nas. Obrazci so več ali manj osnovno izpolnjeni, razen tega, da morate spomniti svoje podatke, na to pa to, da še bolj drži, uvediti na upravni noti. To vam vzame 3 minute časa in 3 evre. Zapakirate v pismo in pošljete po pošti. Tako, to je to. Kdo pa noče na ta način, je pa drugi priporočljiv način, je pa, kot sem prej povedal, nepokorščina in neplačevanje, začasno zadržanje plačevanja RTV prispevka. Tudi to bo zadostovalo, da zadržite za par mesecev plačilo RTV prisilnega prispevka. Sedaj bi pa najavil ugovor, da gospe Angelike Putner, katera prihaja iz Savinjske doline, iz poplavljenih območij, da vam predstavi vse to, kar se ne dogaja, oziroma boljše, kar se dogaja, bo prekončala glede pomoči. Izvolite.
Lepo pozdravljeni. Vesela sem, da lahko povem svojo resnico pred tako veliko množico v Ljubljani, čeprav sem bila zdaj že na vseh teh protestih. Sem poplavljenka z Ljubnega ob Savinji, 5 km ven iz Ljubnega. Na protest smo prišli z Lučani, ki so bili tudi poplavljeni, ampak tega ne zamudimo. 5. avgusta zjutraj nas je zbudilo ob 3 po noči bobnenje, grmenje vode. In ko se zbudimo, stopim pred hišo, vidim, da voda zaliva nad hišo, pod hišo, za hišo. Povsod je bila voda, čez 5 minut je odneslo most, zraven mostu postavljen, parkiran moj avto. Pridem, lahko samo še strmim in gledam na nasprotni breg, kjer je še par hiš v vasi, jaz pa sem sama na levem bregu, lahko smo si samo mahali. In našla sem samo prostor 2 kvadratnih metrov, kjer sem lahko stala cel dopoldne. Ni bilo več signala, ni bilo več elektrike, pomoč ni mogla priti druga kot helikopterska. Vesela sem, da je nas rešila policijski helikopter, nas celo vas. Bravo! Odpeljali so nas na varno v Mozirje, v en privat apartma, nas postregli, vsi smo se lahko takoj preoblekli, ker smo bili do kože premočeni. Vse nas oskrbeli in takoj namestili. Sicer mene so prišli moja družina, hčer, vzeti iskat, da sem šla k njim, ostali so ostali tam. Potem po 14 dneh življenja pri hčeri sem našla slučajno eno privatno namestitev. Prijazna gospa mi je ponudila starejšo hišo, sicer prazno, nimam televizije, sem prav vesela, ni treba plačevati RTV-ja. Ampak v redu, imam streho nad glavo, zelo sem vesela. Tudi na moji parceli so pomagali zelo veliko še potem prostovoljci, hvala jim, veliko blaga so mi rešili iz hiše. Mansarda na hiši še danes stoji, visi, lahko je tudi še danes vidite po televiziji, ostalo je šlo. No, sedaj smo v najemu in na pobudo moje lastnice sva šli na center za socialno delo zaprositi za najemnino, ker je ona slišala, da bo to občinska obveza oziroma države. To je zdaj že mesec pa pol, najemnine še ni nikjer. Plačam moram sama. In tako se dogaja. Tako se dogaja tudi vsem ostalim 13, ki smo ostali brez strehe nad glavo. Vsi so po najemih, vsi sprašujemo, kdaj pomoč bo, tega ni. Sedaj pa nas je prišla obiskat vladna delegacija iz Ljubljane. Poklicali so nas na občino, da pripravimo vprašanja, da bodo na njih na vse imeli odgovor. Karkoli smo vprašali, odgovorov ni bilo.
že po eni uri vse vemo, da gospod Golob je že 3-4 dni po televiziji obljubljal, kako bomo vsi dobili parcele in menda montažne hiše, za vse bo poskrbela država. O tem predlogu na tej komisiji ni hotel noben slišati. Potem pa so vsi ti predstavniki se ponudili, da grejo z nami domov pogledati naše podrte hiše in smo se usedali, vsi izmenjali seveda kontakte, maile, telefone, pa mi je gospod, ki je šel z mano in še moj sosed, ki ima tudi podrto hišo, nama želel povedati, je rekel, jaz vam bom kar sam malo bolj natančno razložil, kaj vas čaka. Prav posebne dobili ste že od Centra za socialno delo, mogoče že od zavarovalnice, potem od Karitasa, Rdečega križa, res smo to že vse dobili enkratno pomoč. Potem prav pa še donacije privatne in vse to je na računih vidno. Komisije bodo prišle še enkrat oceniti hišo, od tega se bo upoštevalo 60% škode, kolikor bo ocena, in potem vse te dobljene pomoči se odštevajo. Dobite potem lahko samo še razliko ali nič. Tako so nam razložili. Razložili pa je na koncu, pa je povedal, da bodo ugodni krediti. Rada bi se pa zahvalila prostovoljcem, ki so nam veliko pomagali, Avtohiši Mlaka Šentjur, ker me je podarila avto, sicer rabljen, Karitasu, CSD-ju, trgovske hiše, ki so nam ponudile bone za trgovino in tako dalje. In seveda donatorji privatni, znani, neznani, hvala vam vsem. Zdaj bom prebral tožbo zoper doktorja Roberta Goloba, in to ravno zaradi takih zgodb in enega samega obljubljena, tako Goloba kot te vlade. Dr. Robert Golob, predsednik vlade Republike Slovenije, rojen 23.1.1967 v Šempetru, je kot odgovorna oseba predsednik vlade Republike Slovenije zavestno kršil zakonodajo, nevestno ravnal v službi, čeprav mu je bilo jasno, da zaradi njegovega ravnanja nastaja hujša kršitev pravic oziroma drugega oziroma večja škoda na premoženju in zdravje večine državljanov Republike Slovenije. S tem je kot predsednik vlade ter do nedavnega resorni minister za zdravje dopustil oziroma ni pravočasno pristopil k reševanju problematika zdravstva, zaradi česar je trenutno v Republiki Sloveniji več kot 130.000 ljudi brez osebnega zdravnika, kar je največ v zgodovini naše države, kakor tudi bolnikov, ki v razumnem in dopustnem roku niso prišli do specialista in zdravljenja.
Takih je trenutno 80 tisoč. Omenim naj, da je v času od imenovanja za predsednike vlade do danes v čakalnih vrstah umrlo več ljudi, kot pa za časa COVID-19. Poleg tega pa na območjih v Republiki Sloveniji, ki so jih prizadele katastrofalne poplave do danes, torej več kot 2 meseca po poplavah, ni poskrbel za nakazilo obljubljenih denarnih sredstev na račun prizadetih občin oziroma nujne pomoči. Zaradi česar nastaja prizadetim občinam in ljudem, ki živijo tam, težka in nepopravljiva škoda, ki pa je izključno posledica neodzivnosti osumljenega, s čimer je osumljen storil opisano kaznivo dejanje nevestnega dela v službi po 258. členu Kazenskega zakonika, za kar je zagrožena kazen zapora do 3 let. Določilo 51. člena Ustave Republike Slovenije pravi, da vsakdo ima pravico do zdravstvenega varstva pod pogoji, ki jih določa zakon. Osumljeni dr. Robert Golob se od začetka mandata ni resno lotil reševanja problema zdravstva, pred nedavnim je celo umaknil napovedi o zdravstveni reformi. V začetku meseca so Republiko Slovenijo prizadele katastrofalne poplave. Najhuje je bilo na Koroškem in Savinjski dolini. Dolžnost vsakega predsednika vlade, ki resno opravlja svoje delo, je, da ob takih izrednih naravnih katastrofah naredi vse in takoj, da se ublažijo posledice takih izrednih naravnih katastrof. Osumljeni kot predsednik vlade, kar je notorično dejstvo, ni storil praktično nič za omilitev katastrofalnih posledic uničujočih poplav. Razen obljub, slovenska vlada, ki jo vodi osumljeni, ni ponudila prizadetim prav nič. Praktično edina njegova uspešna akcija je vzpostavitev telefonske linije, ki ne služi nikomur. Enako je podobno s telefonsko linijo reševal zdravstvene težave čakajočih vrstah na zdravstvene usluge, to je pa tudi vse. Državno tožilstvo zato naprošamo in od njih zahtevamo, da uvede postopek zoper dr. Roberta Goloba in prične postopek sodnega pregona. Zdaj pa zares, spoštovane upokojenke in upokojenci, vi morate skandirati sami sebi. Vi ste heroji, vi ste tisti, ki držite vse po konc, ne Rupar, vi! Zdaj bomo si naredili malo premora. Majčkam, da se malo oddahnemo, kar pa ne pomeni, da se lahko oddahne tovariš Robert Golob in kampanja, ki sedi tam na not, in tista, ki sedi na vladi. Svojo odgovornost boste polagali temu narodu. Dovolite mi, da za intermezzo na oder povabim pevca, ki ga vsi dobro poznamo. Danes se ne bomo veselili ob poskočnih skladbah, tudi zaradi sočustvovanja
do pobitih v 2 vojnah na vseh straneh, predvsem mislim na civiliste, ki so žrtev norcev in katerih se bojimo tudi tu, da nam že vladajo, ker podpirajo napačne stvari. Zatorej v čast tistim in umiren pokoj, ki so izgubili življenja ob nespametnih stvarih. Toplo pozdravljam Dominika Kozariča, dragi moji upokojenci, zaporite z nami. Dovolite mi, to pot bom nekoliko krajši. Vse razumete. Vesel sem, da vas je toliko tu na Trgu Republike. So se že veselili po 7. shodu, da je naše gibanje, da so naše zahteve zamrle. Še kako ste se zmotili, tovariši, še kako. Priznam, da smo se zmotili tudi mi. Malo v strahu smo oder zopet pomaknili tu, na to mesto, ker smo dejansko že mi bili prepričani od teh lažnih medijev, da drži, kar nam lažejo. Žal mi je. Ampak vseeno, pozdravljam to množico iz vsega srca z enim velikim aplavzom. Jaz bom kar tole odzignil. Ne se bati provokacij. Če mislite, da se vam bojimo, da se vas bojimo, pridite tu do mene. Pridite do mene, boste videli, kako to lepo je. 10 mesecev se zbiramo. V 10 mesecih smo dobili miloščino. Še to smo dobili za voljo vas, ker držimo skupaj, ker nas niso mogli razdvojiti s sovraštvom, niti s propagando. Začeli smo skromno in Bogu hvala, da smo začeli februarja, ker so takrat popolnoma pozabili na nas. Verjemite mi, če ne bi bilo prvih 2 shodov uskladitve pokojnin, letos ne bi bilo. To dokazuje dejstvo, da so šele prejšnji teden sporočili javnosti, da za inflacijo ne bodo več usklajevali socialnih transferov, kar pomeni, da so prve izigrali in iz usklajevanja proč odrinili nas upokojence. Ko so videli tretji protest, ko smo začeli razmišljati in upravičeno zahtevati, da upokojencem ne bi bilo potrebno, niti ne bi smeli plačevati zdravstvenega dopolnilnega zavarovanja, so nas čakali za vrati parlamenta in 10 minut prej, preden smo mi vložili ukinitev te kraje, vložili zakon, ki je samo odkril še eno lažno ime te vlade in koalicije. Takrat so rekli, 24 let smo se borili, da smo odpravili prostovoljno dopolnilno plačevanje. Naredili so pa samo, da je to sedaj obvezno. Še ena laž! Lopovi! Še ena laž! Lopovi! Lopovi!
ki jo bomo čutili na podlagi tega, prihaja 1. januarja. Res, da so bolj iz strahu kot ne podarili neko miloščino, ki nas čaka novembra in decembra v višini 1,8%, se me sram to povedati, ampak sramota. Zraven nam bodo podarili, recimo temu, 40% od letnega regresa. Gospod Golob, kaj pa zima in ogrevanje in vaša prodaja elektrike in drago plačevanje, ki bo na plečih upokojencev, kaj pa izredni dodatki? Laž. Laž o dopolnilnem zavarovanju zdravstvenem. Golob je ob napovedi teh miloščin slavnostno rekel tudi, da bo po sklepu koalicijske pogodbe najnižja pokojnina za polno delovno dobo čudovitih 700 evrov. Gospod Golob, lagali ste. Lagali ste, ker boste 1. januarja teh 700 evrov in nam vsem skupaj znižali pokojnino za obvezno dopolnilno plačevanje, ki bo še 10 evrov dražji, kar pomeni, da bomo vsi dobili 50 evrov manj pokojnine. Lopovščina! Lopovščina! Zakon, ki smo ga vložili tudi z vašo pomočjo, ko ste zbrali 10.000 podpisov, še danes leži v parlamentu in ne gre v redno proceduro. Če bi nas, gospod Golob, starejše, predvsem pa zelo izkušene, delovne ljudi, tisti, ki smo garali, ne sedeli zlato žlico ob srebrnih krožnikih, polne hrane in dobrot, če bi nas poslušali in vprašali, zakaj smo mi zahtevali 750 evrov, zato, da bi vašo rit reševali, ne svojo. Če bi nas takrat poslušali, bi bile tiste minimalne pokojnine res 700 evrov, tako bodo pa še daleč od te vsote. In še eno stvar smo si izborili iz teh protestov. Že je neka gospa, ki je pogorela na volitvah v celoti, pa dobila mesto ministrice ne samo enega, zdaj tudi drugega resorja. Bratušek Alenka! Obranili smo njeno srčno željo, da bi nam ukinili javne prevoze, češ, upokojenci delamo dren po avtobusih. Tej vladi upokojenci delamo dren tudi z življenjem. Tej vladi. In samo eno opozorilo. Če ne veste, kako zmanjšati dren na avtobusih, gospa Bratuškova, januarja ste podpisali v svojem življenju že drugo pogodbo s švicarskim podjetjem za nakup 20 vlakov v vrednosti 150 milijonov, tirnic pa nimamo. Zakaj dvakrat pri istem podjetju, dvakrat po 20 vlakov? Gospa Bratušek, vi veste najbolje, mi pa slutimo. Kupite avtobuse, pa boste lahko vozili študente in nas upokojence. Vesel in ponosen sem. Pred 3 dnevi sem bil na Golniku. Vaša volja, vaša moč, vaša prisotnost
je moje zdravje in je zdravje naše Slovenije. Vsem hvala, ki ste prišli. Počakajte do konca. Danes boste odločali še o eni zgodovinski zadevi. Odločali boste vi na koncu. Vem, da smo že malo predolgi, ne smo tede rožen ven, snimam ure. Ampak dovolite mi, zdaj vsi v en glas. Gremo, čebelice slovenske, gremo! Sonce šlo je za golo, zrak je padel na zemljo. Bobo vlado držati, jaz bom stal na svojih nogah. Glasovanje o začetku ustanavljanja nove stranke upokojencev. Na enem od shodov smo obljubili vladi, da okolikor se bo norčevanje, poniževanje in posmehovanje iz upokojencev nadaljevalo, stopimo na politični parket. Danes je prišel trenutek, v katerem boste odločali vi. Ne glede, ali ste bili volivci Svobode, Slovenske demokratske stranke, Nove Slovenije, Socialnih demokratov, ne glede na to, ali ste kristjani, muslimani ali vernike drugih ver, ne glede na to, iz katerih držav ste prišli iskat srečo v Slovenijo, vsi tu navzoči imate volilno pravico, glasovalno pravico. Zdaj vas bom prosil, ko bo glasovanje, no sicer zastave lahko držimo z eno roko, glasujemo kot drugo. Vsak izmed nas štirih ustanoviteljev in članov izvršilnega odbora si je danes nadel praznično obliko. Nadeli smo si kravate, vam v čast in vam v spoštovanje. Zato bo vsak izmed nas štirih povedal, zakaj bi podprl ustanovitev stranke. Jaz sem že povedal. Za vaše pokojnine, za odpravo krivic in za boljše življenje upokojencev. Stranka. Zakaj stranka? Zato, da vrnemo slovensko politiko, demokracijo, modrost in etiko, spoštovanje in predvsem lepo obnašanje. Predvsem pa, da vrnemo upokojencem dostojanstvo in dostojne pokojnine ter samospoštovanje. Povem vam, da bo ta naša stranka uspešna in konstruktivna zato, ker jo gradimo in ustanavljamo z srcem in ljubeznijo, z znanjem in pravimi ljudmi ter ne nazadnje z voljo spremeniti stvari na bolje. Mi nismo instant stranka, takšne kot do zdaj poznamo, Golobove, Cerarjeve, Bratuškove in ne vem koliko. Mi smo prava stranka, ki raste iz temeljev. Mi smo vaši in bomo vaši zastopniki, to mi verjemite. Sedaj se je pokazalo, sedaj smo končno po 30 letih upokojenci dobili stranko, jo bomo dobili, katera se bo borila in zauzemala za vse upokojence Slovenije. Tako.
stranko bomo ustanovili tudi zato, da bomo bolje slišani izven naših meja. V Bruselj smo ponesli sporočilo o krivicah, ki se dogajajo slovenskim upokojencem. Povezujemo se s sorodnimi društvi izven naših meja. Eno takšnih je tudi na Hrvaškem. Predsednica je bila skupaj s člani prisotna tudi na našem prejšnjem shodu. Dobrodelna akcija Pralni stroji, ki jo vodi naš predsednik, gospod